Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v novem jesenskem pogovoru. Tokrat je v moji družbi Luka Simonič, novo izvoljen predsednik Slovenske demokratske mladine. Najprej iskrene čestitke ob izvolitvi, so še sveži občutki, ne? Ja, hvala lepa, občutki so še sveži. Zdaj še ta del primopredaje, nove posli, kaj moramo vse delati, že počasi realizacija naše vizije. Prvo tudi lep pozdrav gledalcem in gledalkam in hvala lepa za povabilo vašo oddajo. Z veseljem. Ampak začniva na začetku. Mene zanima, kaj vas je pravzaprav sploh kot mladega človeka privabilo v politiko? Jaz vedno za sebe pravim, jaz sem bil malo mešanica, med tistim učenjakom pa med športnikom. In vedno so se eni profesori čudili, da on ko rokomet igra, pa tudi v knjižnico hodi. Jaz sem gledal tiste predale knjig, ko jih doben ni, tako v kotu levo, se prav spomnim zgodovinske knjige in tam se mene začelo to navduševati, malo rimski imperij, malo antičnega Rima, potem ameriška politika in jaz sem že od malih nog nekako to spremljal, cel čas, ko mogoče niti doben ne ve še, sem že takoj vedel, kdo je premier, kdo je to, koliko imamo poslancev, kako to pri nas deluje, državni svet, primerjal z ameriškimi volitvami in tako je nekako ta strast nastala. Potem pa se je to čez gimnazijska leta, potem sem postal tudi zmes profesionalni šport in sem igral v Celju in sem nekako to vedno gojil in ko je bila priložnost z 18 leti, sem potem se tudi odločil za korak, da tudi vstopim v stranko SDS. Vedno so me pa bile, zakaj stranka SDS, vedno so me pa bile te vrednote domoljubja, bom rekel, nekak svobode govora, od tega, da imamo rajši, da nižje davke in take stvari, to mi je vedno bilo bližje. Jaz sem vedno politiko dosti povezoval z ameriškimi knjigami od Kennedyja do Reagana in se mi je to zdelo edino pravilno in sem se tu našel, kako bi rekel, v tej politični stranki. Torej, nekako vaše osebne vrednote ste prepoznali v Slovenski demokratski stranki in nikoli torej niste razmišljali, da bi prestopili? Ne, pa nikoli ne bom, Kakšna pa so tudi sicer, zdaj ste omenili vrednote, ampak nekako glavna vodila pri političnem delu, ker se mi zdi, v Sloveniji je neka taka nezaupanje do politikov. Mogoče nezaupanje nepravilna, pa pregroba beseda, pa vendar. Ja, politika ima na splošno tak negativni prizvok pri nas, sploh to demokratično odločanje, mi vemo, da smo bili v enopartijskem sistemu, tam se ni kregalo, zdaj smo prišli v demokracijo, zdaj ljudje pravijo, zdaj se pa kregate, ni to kreganje, jaz vedno pravim, to je argumentiranje, tudi v vsaki družini, tudi pri delu, ko nekdo kuha kosilo, se žena krega, pa ti naredi to, pa to ni kreg, da boš slabi kreg, ampak moraš se pogovoriti, kdo kaj dela, in enako je nekako v politiki, in ta negativni prizvok vlači ljudi, Jaz vedno pravim, tudi mediji so tisti, ki malo hočejo z politike delati šov, ker je to zanimivo, Vsi na koncu, če se nasmejim, vsi gledamo kmetijo ob 8 ali pa ob 9, da vidimo tisto, kako se kreje, in to ljudi privlači, Enako vidimo v ameriških volitvah, Trump, Kamala, to je šov, to več, nažalost, včasih pozabljamo, kakšni so na koncu sploh programi, ampak gledamo šov, gledamo ta politični šov, ampak tako daleč je svet šov, od volivcev je pa tisto, da prepoznajo vsebino in kdo bo realiziral to vsebino, Kako pa usmeriti fokus volivcev na vsebino? Ja, to pa je drugi problem. Jaz mislim, da mora vsebina postati zanimiva, ker če vsebina ni zanimiva, je suhoparna, če ti ne znaš predstavljati vsebine, to je enako tako, mogoče si bo ljudje najbolj znali predstavljati. Ti imaš dva profila profesora, imaš enega, pri katerem boš zaspal, ker bo tako hudo brez veze, imaš pa nekoga, ki s praktičnimi primeri zna razložiti, pa potegne dijake, se pravi, da tudi tiste, ki bi, mogoče drugi profesori bi zaspali, profesor naredi tisto zanimivo, gled, on pa tako dobro razlaga, da pa to res ima pomen, in enako je pri politiki, Mi na koncu predajamo neko ne snov, ampak vsebino ljudem pa morajo našo vsebino kupiti. Tako da politike je pravzaprav mnogo več. Ja, res je, definitivno. Ampak rekli ste športnik in knjigoljub, kako pravzaprav je v času vašega odraščanja potekalo to usklajevanje? Res ukvarjali ste se profesionalno, ko ste rekli, za športom. Predstavljam si, da je bilo to precej naporno. Pa potem še šola. Ja. Ne, res je bilo naporno. Jaz tu polagam tudi mojima staršama, ona dva sta tu naredila krvoločno delo. Ker vi morate vedeti, jaz sem takrat iz gimnazije, jaz sem prvo hodil na prvo gimnazijo v Mariboru, potem druga dva letnika, tretji in četrti letnik pa prvo gimnazijo v Celju.
In jaz sem že prej podpisal pogodbo za Celje Pivovarno Laško, bil sem pa vseeno v gimnaziji v Mariboru, zato ker smo se bali, da če mi tam ne bi bilo všeč, če mogoče športna kariera ne bi bila uspešna, da ne bi spet prestavljal šole. In moja starša sta me dobesedno 1 leto vozila vsak dan iz šole na trening, iz šole na trening. In to je bilo v Celje, to je ura, 2 uri, 3 ure treninga, pa pol nazaj, pa pol še za knjigami učiti. Naporno je, ampak jaz pravim, tu sem dobil delovne navade. Pa ko si mlad, pa moraš delati, jaz pravim, da kdaj bom delal, če ne, ko sem mlad. Torej tudi starša sta opravila dobro delo s posluhom za želje otroka. Res je. Zdaj pa bo obveznosti verjetno še več, če se vrnemo v realnost po izvolitvi na čelo mladih. Kakšne so vizije? Rekli ste, nekaj je že zastavljenega, sicer je v tej fazi torej primopredaja, pa vendar. Kaj pa potem za naprej? Kakšne so želje? Kako še povzdigniti delovanje mogoče? Ja, vsekakor. Naš primarni cilj je, da smo glasni oziroma da smo prisotni v vseh 212 občinah. Že zdaj je Slovenska demokratska unija dobro razmežena po celi Sloveniji, ampak moramo si biti pa na jasnem, da pa še nekje nam malo manjka, da še pridobimo te mlade. Jaz mislim, da je sedaj dobra klima za našo stranko, izredno dobra. Vedno več mladih se vključuje v našo stranko in bom rekel, da smo tudi kar popularni po tisti COVID krizi. Mislim, da zdaj ljudje vidijo, da je Slovenska demokratska stranka delala izredno dobro in tudi mladi se nam v velikem številu pridružujejo, zato probamo ta tempo zadržati, kako dolgo se bo dalo. Mi hočemo predvsem konstituirati te lokalne odbore, zato ker na naslednjih volitvah jaz mislim, da več ne bo odločala samo vsebina, ki se pojavlja v večjih mestih, se pravi Ljubljana, Maribor, ampak bojo problemi predvsem lokalni. Mi moramo vedeti, da mladi si še vedno nismo enaki. Tisti, ki živijo, ali pa nimamo enakih možnosti, boljše se tako izrazimo. Zato, ker nekdo, ki živi recimo v Mariboru, ali pa nekdo, ki živi, pa se izmišljujem, dam primer Kungote ali pa kjerega bolj odročnega kraja v Sloveniji, že zdaj vemo, izredno težko so imeli se pravi te prevoze, povezave z avtobusi, vemo, koliko je bilo problemov glede Arrive, glede plačanih prevozov in to je treba čim bolj zmanjšati. Mi moramo Slovenijo decentralizirati, zato ker zdaj si pa vi predstavljate enega mladega, če nimajo starši tako visokih dohodkov, kako lahko on parira nekomu, ki je v mestu, moja starša ima več prihodkov. Se pravi, on nima enakih možnosti za izobraževanje. Plus tega, da še govorimo, da še treba tu delati študentsko delo, ki vsaj meni osebno mislim, da država jemlje študentom ogromno preveč. Jaz mislim, da bomo mi v naslednji vladi, in to obljubljam, tudi spremenili reformo študentskega dela, ker država študentom pobere preveč. In študent dobi ven izredno premalo. Mi ne govorimo o tem, še enkrat poudarjam, o dvigu minimalne plače, mi govorimo o tem, da država vzame preveč. In dajmo, država bi pri študentih mogla stopiti korak nazaj in študenti, ki opravijo to delo, bi morali dobiti na koncu neto izkupička več. Zakaj to govorim? Zato, ker če bomo spet povečevali to minimalno, ker je za inflacijo logično tudi ta poteza, ampak leve vlade vedno zvišujejo minimalno postavko in kaj se zgodi, ko greš ti v trgovino, se razlike na koncu ne pozna. Zato, ker inflacija naredi svoje in ko prijemo v trgovino, tudi stvar stane nekaj več. Če nič razlika, celo še tako, da si na slabšem. Točno tako, ne. Če pa mi vzamemo ta del, ki ga študentom pobere država in razne dijaške organizacije in take stvari, potem pa verjamete, inflacije ne bo. Ker tisti denar se tako pobere. Zdaj pa odvisno, ali ga porabi posameznik sam, ki je za to trdo garal, da se je prislužil, 700-600 evrov, ali pa država. Torej, nekako tudi je vaš fokus periferija, če sem prav razumela, ravno zaradi teh možnosti, torej slabših možnosti, če se tako izrazim. Torej, načrtujete obiske po Sloveniji? Ja, vsekakor. Mi imamo tudi, moja ekipa, se pravi izvršilni odbor, ki je tudi bil izvoljen, je res prihaja vsak posameznik iz različnih regij. Jaz sem rekel, da mi je to cilj, zato ker rabimo človeka, ki tam živi in ki nam bo povedal probleme. Iz prve roke, ne? Iz prve roke povedal, kjeri so problemi v nekem lokalnem okolju. Zato, ker če bi imeli mi izvršilne odbore samo iz večjih mest, mi se problemov periferije ne bi mogli spoznati, razen tisto, kaj vidiš z medijem, ampak to ni enako. Mi moramo se soočiti s problemi, zato ker problemi po Sloveniji niso enaki. In mi bomo res sestavili, tudi program ga že sestavljamo, da se bo vsak posameznik prepoznal in spoznal, ki je možnost spremembe. Ampak še enkrat poudarjam, lažje so besede, jaz pa obljubljam, da se bo tudi realizacija zgodila.
So o vaši stranki tudi mladi slišani, potem to, kar prepoznate na terenu, pride do vodstva stranke, ste uslišani v nekaterih pogledih? Ja, vsekakor, ne. Mislim, da se pri nas že to vidi po sestavi, ne. Mi imamo tudi 2 mlada poslanca, imamo tudi mlado evropsko poslanko, ki je bila pri vas. Imamo tudi enega izvoljena se pravi SDM župana, mlajšega župana, tako da se pravi, da vodstvo stranke prepozna mlade. Koliko sva govorila tudi s predsednikom, bomo tudi sedaj na teh državnozborskih volitvah na listo postavili tudi ogromno mladih, ker imamo potencialne mlade. Naša stranka šteje okoli 3 do 5 tisoč mladih in mi moramo vse te različne profile mladih postaviti pred kamero in pokazati, ne. To je velika družina, ne. In očitno si volilci to želijo, ker kot smo lahko slišali, ja, tudi gospa Zala je bila izvoljena kot najmlajša evropska poslanka, ne. Mogoče pa volilci si želijo mladih obrazov v političnih strankah v prvih vrstah. Ja, vsekakor, ne. Tu smo videli trend tudi po svetu, ne. Moramo vedeti, da tudi v bližnji okolici, če se spomnite Sebastiana Kurza, ne, v Avstriji, sicer je ta zgodba potem propadla, ampak smo videli, da volivci si želijo sprememb, želijo si svežih obrazov, želijo si svežih idej. Mi moramo vedeti, mi danes živimo v svetu, ne, jaz vedno povem, kjer Elon Musk predstavlja robota, ki nam bo pomagal pri vsakodnevnem življenju, mi pa gremo v Sloveniji na pošto, pa še vedno moramo August z velikimi črkami napisati, ker drugače ne bomo prepoznali, ne. Glejte, tu sta tudi 2 različna svetova, ne. In mladi so tisti, ki dajo gonilo spremembam. Jaz pravim, mladi smo tisti, ki damo gonilo, damo naprej. Starejši so pa tisti, ki nas včasih morajo malo ne, dajmo korak po korak. Pa s kakšno svojo izkušnjo povedati, ne? Kako svojo izkušnjo izkušnjo, ampak mladi morajo biti tisti, pa se bom zdaj malo grde izrazil, ki moramo terati stvari, ne, da se stvar premakne, ne. Ker včasih, tudi če greste v podjetje, ne, če imate nekoga, ki je delal na nekem procesu 20-25 let, ne, se mora se zgoditi nekaj drugega, da vidi, ok, to gre drugače, ne. Drugače zaposlen misli, glej, samo tako gre in on se zateče v tisto svoje stanje in samo to dela, čeprav je tehnologija, bom rekel, že povozila ta proces, ne, in rabiš mladega, da mu pokaže, je pa res, da se tudi starejši morajo prilagoditi tem spremembam, mlajši pa se moramo prilagoditi temu, da moramo starejšim tudi pomagati in to razložiti. V bistvu živeti v neki sinergiji, ne, drugega slišati. Medgeneracijskem povezovanju. Kaj pa bi recimo izpostavili kot mlad politik, kot svojo največjo politično zmago? A je ravno ta izvolitev na čelu mladine ali kaj drugega tistega, da bi rekli, na to sem pa res ponosen, da mi je v politiki do zdaj uspelo? Ne, ni ta zmaga. Meni je največji uspeh mi je, ko sem jaz prišel v Slovensko demokratsko mladino v Mariboru, če verjamete, 4 člani smo bili. Od tega sem bil najmlajši. Tisti 3 potem so tudi že bili dosti neaktivni, ker starejši se niso potem ukvarjali, ne. Danes, po teh, mislim, da 4 letih, odkar sem jaz nas je 85, ne. In mislim, da se celo zdaj številka pred kratkim tudi malo povečala, da so že bližamo 100, ne. In jaz mislim, da je to ravno tisto, ne, da mlade navdušiš. Še lepše je pa videti to, da je tudi eden od teh, ki sem jih jaz takrat članov, pa ne bom lagal, ne, kako se je to zgodilo, da se zna vsak malo predstavljati, ne. Jaz sem bil pri enem kolegu, smo igrali karte, pa je prišel njegov brat, ne, pa je rekel, ti si Slovenski demokratski stranki, ja, kaj bi se bi članov, ne, pa bi se, ne, pa jaz grem v avto, mu dam pristopno izjavo, ne. Danes pa je izvoljen v kmetijsko zbornico strani pravnih oseb, predlagala je župnija Limbuš in danes ravno imajo konstitutivno sejo kmetijsko-gozdarske zbornice in to je, jaz mislim, največji uspeh, ne. Največji uspeh je ljudem pokazati, glej, začeli smo pri kartah, zdaj pa si želimo sprememb, ne. In na nek način ste stkali tudi vezi, ne, od mladih nog ste, z nekaterimi ljudmi smo skupaj. Kaj pa vas je v politiki presenetilo od tistega trenutka, ko ste recimo preberali knjige, pa je otroška domišljija si nekaj predstavljala, pa potem v praksi, ko ste danes, kaj je tako zelo drugače? Karakteri. Ne, karakteri ljudi, ne, politika zgleda kar idealna, ne, prideš, to poveš, to ni tak, ne. Moraš znati ogromno kompromisirati, ne, moraš se znati ogromno pogovarjati, dostikrat moraš klicati ljudi, mogoče včasih se ti zdi, da nekdo, jaz včasih rečem, da se meni osebno ne zdi, da je nekdo užaljen, če nekaj nisem naredil, nekdo pa to vidi, ne, da je mogoče bila napačna poteza in to se moraš z izkušnjami naučiti, ne, ker tega ne veš, ne, tega nikjer ne piše, ne, kako se ljudje odzovejo na kaj, ne. Čeprav imaš ti ogromno socioloških knjig, sem tudi to prebiral, ampak ti nekih vzorcev, ne, nekega obnašanja ne moreš videti, to z izkušnjami, z nekim
dolgotrajnim procesom, delo z ljudmi, ugotoviš, kako se moraš na kako situacijo izvati, kdaj je mogoče včasih biti tudi dobro tiho. Ja, sej nekoga ne moreš kar tako prebrati, kako se bo odzval na neke besede, in zato velikokrat mogoče tudi v medijih uporabljamo, da so to vaši politični odgovori, pa ne zgolj vaši osebno, ampak politiki dostikrat ponudite politične odgovore. Verjetno ravno zaradi te situacije, ker ne veste, kako se bo... Ja, ne veš, kak je bo odziv javnosti. Lahko se javnost odzove dobro, lahko se odzove slabo. In včasih recimo sploh teh, bomo rekli, zelenih politikov, ne mladih politikov, si pač hočeš pokvariti imena in enostavno pač odgovoriš politično, da se nisi zameril ne enim, ne drugim, si neki na sredini. Še pa enkrat gremo nazaj, ni pa to zanimivo. Ampak se boste pa verjetno trudili, da podate tudi neke konkretne odgovore, ko bo čas volitev? Ne, jaz pa vztrajam pri tem. Jaz pa dam konkretne odgovore in si želim, da me tudi ljudem potem ocenjujejo. Jaz verjamem, da vsak dela napake, tudi ki dela greši in tudi če bo napake, sem jaz pripravljen priznati. Tudi če nekaj nismo realizirali, si moramo jasno pogledati, zakaj tega nismo realizirali. To je enako po vsakem podjetju. Ali pa tudi v športu. Če si ti tajiš, da nisi naredil narobe, pa si naredil, to nikoli ne boš napredoval. Ko smo mladi, imamo to možnost učenja. Ko si starejši, je malo težje razlagati, da se učiš. Ko si mlad, jaz pravim, imaš malo več manevrskega prostora, da narediš kako napako, se kje učiš. Jaz mislim, da je to sprejemljivo. Zato se mi lahko privoščimo kako tako izjavo, rečeš, da se še učiš, ampak pravim, mora biti direktna povezava, da volivci tudi na koncu vejo, kaj volijo. Ko smo že prej omenili ste, koliko mladih je zdaj v stranki v Mariboru, ampak kdaj vas se dotakniti še najbolj aktualnega dogajanja v Mariborskem odboru, kaj se dogaja trenutno? Kako bi pokomentirali torej situacijo zdaj že izstoplim članom? Imate neko malce, pa niti ne obračunavanje, ampak ne strinjanje, recimo temu tako. Ja, mene je to iskreno za malo presenetilo. Vi morate vedeti, mi smo to že naprej pričakovali. Tudi vi mediji ste, to ni za neka stvar, ki se zdaj govoril, wow, zdaj pa presenečenje, šok, kakvi šok. Mi smo že to vedeli, po mojem, skoraj leto dni nazaj, da se bo to dogajalo, tako da mi z Dejanom Galovom in tudi doben znotraj odbora ni imel dobenega spora, zato ker pač spora ni, zakaj bi se z nekom kregal, če veš, da odhaja. Potem pač veš, ko bo prišel tisti en trenutek, si dajmo posež v roke in gradimo novo politično zgodbo. Dejan Kaloh je zdaj trenutno izvajal nek stampedo na mene, ne vem, ali je to zaradi tega, ker sem bil izvoljen na funkcijo, pa se to lepše sliši, da napada šefa podmladka Janeza Janše. Me tudi osebno diskreditiral z nekimi žalitvami, kar se meni zdi izredno podlo od nekega starejšega politika, da to dela. Tudi neke zapise, nekih napak. Vi morate vedeti, jaz imam še eno hibo, to je disleksija in s tem se je težko spopadati. Jaz sem tudi skozi svoje šolanje, skozi diplomo, sem skozi neko to izkušnje šel. To je pač problem, da na koncu ne vidiš črk, zamenjuješ črke, da malo gledalcem postajamo. Jaz tudi nikoli nimam govora napisana, ne morem brati z telepromptera, zato ker se ti plešejo, tako ste sami rekli, ne vidiš. To se bo komu, ko nima tega, se mu bo zdelo čudno, ampak tako je, jaz nikoli nimam, tudi danes nimam nič pripravljenega, ker enostavno ne morem prebrati, jaz vedno govorim z glave, zato pravim, da sem bolj iskren. Ampak ja, ta osebna diskreditacija je, mislim, da ni primerna v ta politični prostor. Žalosti me, da na koncu Anđej Logar pa Eva Irgl govorita o tej neki politični širini, o tem, na koncu pa, ko se zgodi napad, ker to je bil napad direkten na neko osebo, pa sta tiho. Jaz z Dejanom Kalohom in vsem trem želim ogromno uspeha v novi stranki. Jaz verjamem, da bo to neka tudi svežina za naš politični pogled in verjamem, da bodo tudi oni to peljali, kako bodo peljali. Sledi kratek premor. Gledalke in gledalci, ostanite v najini družbi. Pozdravljeni nazaj. V jesenskem pogovoru v moji družbi je še vedno Luka Simonič. Luka, kakšne pa so vaše ambicije politične? Ugotavljala sva, ste še mladi, manevrskega prostora je še kar nekaj do konca politične kariere. Kaj si želite oziroma mogoče tudi po kakšnih korakih želite po tej poti stopati? Jaz pravim, to je dosti krat, jaz si ne zapiram dobenih vrat, vrata pustim odprta, to je bilo enako v športni poti, vedno si moraš vrata odpirati, dobena ne zapiraš. To pa odločajo volivci na koncu. Jaz pravim, kje je možnost, se probam dokazati, probam predstaviti svoj program. Zdaj najbližje so državnozborske volitve, vsekakor mislim, da sem tudi na teh zvagal, kakšen je
moja politična priljubljenost oziroma če so moje vizije prave. In po tej poti bom tudi nadaljeval. Zdaj ne vem, tisti, ki so brali Večer, verjetno tudi malo na to namigujete, ker je bilo zapisano, da sanjajo o županovanju. Jaz sem bil res veliki lokalpatriot. Maribor je meni dal ogromno. Res ogromno prijateljev imam z Maribora, res. In tudi v teh dneh, ko sem pač bil napadan z teh strani, sem imel ogromno klicev od njih in te podpore pozitivne. In meni Maribor res ogromno pomeni in zato pravim, da bi dosti rejši bil župan Maribora kot premijer, ker mislim, da Maribor zgublja to neko rdečo nit. Mislim, da je razkorak med nami pa Ljubljano vedno večji. In mi moramo nekaj v tej politiki spremeniti. Moramo. Ker drugače se bojim, da bomo ostali res tisto mesto za Trojanami, ki vsak naredi in tega ne smemo dopustiti. Mariborčani smo ponosni ljudje, mi smo dali ogromno težkih stvari skozi našo zgodovino in mi smo res ponosno mesto. In vsak turist, vsak, ki prije v Maribor, reče, pa vi ste tako fajn. Je pa smo, ne? Ja, ker se mi zdi, da to se mogoče dogaja tudi pri onkologiji, recimo mariborski, kako dolgo je trajalo, da je prišla informacija preko Trojan, ne? Ja. In situacija ni rožnata. Zanima me tudi, kot ste rekli, izmerili boste, koliko podpore imate. Torej, ampak čakamo na tudi lokalne volitve, tako državnozborske in mednarodne. Sicer te so zdaj, evropski poslanci so dobili mandate. Vas mika kdaj tudi mogoče čez leta, torej Evropa? Evropa malo manj, no. Moram priznati, da sem bolj lokalno usmerjen politik, tako da niti ne toliko, no. Če bi kdaj mogoče ravno zaradi tega, ker Maribor še nima evropskega poslanca, pa ravno v tem smislu, da pokažemo, da tudi mi znamo izvoliti svojega človeka, mogoče zaradi tega, ker lahko Maribor ogromno evropski poslanec prinese, tako gleda kot evropskih sredstev, kot neko tudi med kampanjo, ki smo volili s Francem Kanglerjem, smo imeli in mislim, da je izredno dobro postavljeno tudi vsebino, zato statistično pisarno, kjer bi pomagali županom pri pobiranju evropskih sredstev in tako naprej. Jaz mislim, da glede tega vidika je vsekakor to zanimivo. Je pa res, da mene samega bolj veže lokalna politika. Je pa res, da bomo videli, kam podpelje. Omenili ste, da ste zelo ponosen Mariborčan, pa mogoče, če bi mi orisali, katere te mogoče ključne izzive vidite v Podravju, torej, kje so še možnost izboljšav, pa ne samo, da bo bolje slišan glas Mariborčana v Ljubljani, ampak dejanskih problemov, ki bi se lahko rešili mogoče z boljšo komunikacijo z Ljubljano oziroma decentralizacijo. Ja, kako dolgo imamo časa? Ne, malo šala na stran, ne, ogromno, res ogromno. Mi imamo recimo prvi primer, ki ste ga videli, je bilo pri livarni Maribor. Vi morate vedeti, se vemo, livarna Maribor se zapira, zdaj celo govorimo že o nekih stečajih, govorimo o uspešnih zgodbah, da so dobili več novih del, ne. In pogledajte tam, banalen primer. Livarna Maribor, mestni svet sprejme, dajte najte SDH, dajte najte rešister za livarno Maribor. SDH vrne žogico, potem pa vi pozamete terjatev in kupite livarno za 1 evro. Kak je bil naš odziv? Ni ga bilo. Mi smo 350, mislim, da malo več delavcev pustili na cedilu. In kaj je mestni svet Maribora? Kaj je župan Maribora? Brezzobi tiger? Se koga bojimo? Naj župan Maribora prevzame odgovornost. Dajmo se o tem pogovarjati na mestnem svetu. Dajmo povabiti direktora. Dajmo karte na mizo. Bomo rešili livarno Maribor ali pač to drugorazredna tema? Si kdo želi kaj drugega? Dajmo stvari odpreti, dajmo se resnično pogovarjati, ki so problemi. Ne pa jih zavijati celofan, potem nam SDH vrne žogico, mi ostanemo tiho. Pa čakajte, to je norca delanje iz našega mesta in iz teh 360 ljudi. Pa prevzemimo, če smo ponosni, če imamo menedžera za župana, pa naj pokaže. Imamo Mariborski holding, ki bi lahko prevzela to terjatev, imeli so, mislim, da koliko 4 ali 5 milijonov dobička, pa da vidimo, ohranili bi 350 do 360 mest. Danes se mi pogovarjamo o decentralizaciji. Poglejte, koliko ima Svoboda poslancev. Poglejte, koliko ima ministra z Maribora, mislim, da več nimamo, ker je Stomenova bila edina ministrica z Maribora, ki je zdaj odšla. Ampak gledajte, koliko poslancev imamo iz Gibanja Svobode. Kje imamo pogovor o tem, katero ministrstvo bomo selili v Maribor. Moj lokalni neuspeh, če Slovenska demokratska stranka prevzame vodenje naslednje vlade, če ministrstvo ne pripeljemo v Maribor, se moram jaz Slovenski demokratski stranki zahvaliti in oditi z politike.
ker nisem uspel izpeljati tega, ker moram dati, pa ne da bom šel v drugo stranko, ampak moram reči, gledajte, meni ni uspelo kot Mariborčanu pomagati mojemu mestu. Kaj pa imam jaz pol od tega? Jaz kot politik menim, da moram nekaj v mestu pokazati. In to mora biti isto. Ker če ti pripelješ vse ministrstvo, ti pripelješ 500-600 dobro plačenih delovnih mest, kar Mariborčanom znova omogoča nek dodaten razvoj. Danes govorimo o Pošti Slovenije. Vsi vemo, da že na pol sedež selijo v Ljubljano. Kaj se s tem ne ukvarja? In kaj bo s temi delovnimi mesti? Ljubljana, Kranj. To se bo spet pobiralo. Spet Mariborčani ostanemo. Nova KBM, oziroma sedaj OTP, seli, štajerski ponos so takrat pravili bančnega sektorja, seli glavni sedež v Ljubljano. Spet doben ne problematizira. In to so tisti izzivi, da o turizmu ne govorimo. Kaj pa mi imamo od turizma? Obnovili smo trge, nimamo pa vsebine. Imamo v skladišču, v Narodnem domu imamo enega največjih admiralov ladjevja, to je gospod Tegelhoff, ena največja bitka pri Visu. Pa dajte no, dajmo gospoda Tegelhoffa nekam postaviti, da se bo strici zato slikali, pa nočem grdo reči, ampak to je primerjava z gospodom Nelsonom, zgodovinsko gledano. Ne? Mi ne znamo izkoristiti potencialov, da ne govorimo o stari trti. Pa čakajte, imamo najstarejšo trto na svetu, ta trta sameva. Sameva. Niti ne moramo nič kupiti tam neki, da bi si neki spominek lahko vzel, ne vem, da nekaj lahko vzem. Jaz mislim, da nam ta vizija manjka, da smo premalo drzni. Čeprav smo včasih dosti drzni, ne? Ampak nekako nam ta vizija, neka strategija za mesto Maribor res manjka. In jaz upam, da ljudje niso izgubili vere v Maribor, ker včasih se mi zdi, da so že eni malo izgubljajo to neko motivacijo. Glejte, to je naše mesto. In za naše mesto se dajmo potruditi in to narediti. Ne? Vi morate vedeti, včasih smo se hvalili za športom. Lani nismo niti imeli, mislim, da je edino keglaška ekipa bila prva v Sloveniji v celotnem športu. Ne? Čakajte malo, ne? Pa dajmo mi nekaj za naše mesto, dajmo pomagati našim športnikom, ali s financiranjem, kje so podjetja, ki bi nam lahko pomagali. Pošta Slovenija nobenega ne financira več, zato ker so dobili direktora iz Kranja in avtomatsko ta denar več ni za nas, ampak je namenjen vsem ostalim. Ne? Da ne govorimo o dravskih elektrarnah, ki Mariborčani, mi predelamo električno energijo, pa ne damo tega denarja v športne objekte, gledališča, v kulturne projekte. In tega ni, mi se tega ne znamo zboriti. In ko bomo enkrat razumeli, da moramo Mariborčani ne glede na politično stranko stopiti skupaj, ker gre to za naše mesto, drugo največje mesto, takrat bomo naredili korak naprej. Ja, ker tudi Maribor je statistično gledano eden med slabšimi v udeležbi na volitvah. Ne? In to ste tudi zdaj med odgovorom nekako razkrili, kot da je ljudem že kar malce preveč vseeno. Ja. Torej tudi to želite spremeniti? Ja, definitivno. Jaz vedno pravim, večja volilna udeležba, imaš večjo kritično maso ljudi, ki pove, kaj si želi. Karkoli pač, ne? Karkoli pač, definitivno. Če večja udeležba, pa tudi naša stranka zgubi, glej, dajmo karte na mizo, nekaj delamo narobe. Ne? In moramo nekaj spremeniti, če ne bomo spremenili, bomo pač vedno zgubljali. Ne? To si moramo biti na jasnem. Večja kritična masa ljudi nam omogoča neko realno stanje, katerega predstavljamo v družbi. Rekli ste najprej državnozborske volitve, kaj torej stranka pripravlja, oziroma tudi mogoče, a pričakujete reden termin ali že prej? Jaz mislim, da je že skoraj vsem evidentno jasno, da se barka z Robertom Golobom že tone, ne? Zdaj pa še nekdaj pa potonila. Ne? Jaz mislim, da je že v prostem padu, zdaj pa pač vprašanje, kdaj se bojo te fantje, ne, ki očitno to Golob ni, ne, odločili, da mora dr. Robert Golob zapustiti to mesto in da se razpišejo predčasne volitve. Ne. In zdaj bomo videli, kako dolgo bo to trajalo, ovadba strani policije, mislim, da je na Roberta Goloba že podana in to se bo zdaj samo stopnjevalo. Ne. In ko bojo hteli, da se ladja zapusti, zato ker to je vse taktični načrt, to ni nepremišljeno, ne. Ti moraš, se vidite, vse leve stranke, ko so na vladi, prej končajo mandat, da jim ta procent še ne bolj ne pade. Ne. In oni reši, gremo hitro na volitve, pa da vidimo, kaj se z nas zgoditi, ko še je situacija 50-50. Ko po anketah padajo pod 50, je že pri njih problem in takoj vršijo predčasne volitve, da lahko rešijo volilni rezultat. In to se bo tudi v tem primeru zgodilo. Naša stranka je izredno organizirana stranka, to se je tudi pokazalo v volitvah v Kmetijsko-gozdarsko zbornico, kjer se praktično prej nismo vključevali v volitve, v te volitvah pa smo od 44 svetnikov jih mi dobili 21. Imamo mrežo razpeto res v 212 občinah in
Tukaj ni vprašanja. Mi smo vedno dobro pripravljeni na vse. Ste tudi vsebinsko dobro pripravljeni, ne glede na to, ali bo prišlo do rednih ali pač predčasnih volitev? Vsekakor. Imamo tudi strokovni svet, kjer zastopajo pač naši strokovnjaki iz posameznih področji in koliko jaz vem, se programi že bolj kot ne tam usklajeni in mi smo res v vsakem primeru pripravljeni na volitve. Če se vrnem pa zdaj še na lokalno politiko, glede na to, da ste tudi kandidirali za mestnega svetnika in v bistvu ima SDS zdaj sploh z združitvijo z listo Franca Kanglerja veliko svetnikov, celo večinsko Prednje-Kaloh, oziroma enako kot Arsenovič ne Prednje-Kaloh zapustil in je zdaj samostojni svetnik. Verjetno rezultat v tem ogledu dober, z številom mestnih svetnikov, po drugi strani pa sem prepričana, da boste ciljali tudi na župansko mesto z stranko. Kaj torej pripravljate v Mariboru? Saj vem, da o imenih verjetno ne boste, pa vendar. Ne, naša stranka je v izredno dobri kondiciji. Vi morate vedeti, da smo v zadnjem letu dni ali pa leto pa pol je v stranko v Mariboru, v SDS Mariboru vstopilo 306 novih članov. Mi danes beležimo okoli 1300–1400 članov oziroma podpornikov Slovenske demokratske stranke, kar mislim, da je najvišje v tej zgodovini. Mi si želimo, da to številko še povečamo in da vedno znova pridobimo nove člane. Tako ste sami rekli, trenutno mislim, da je to bila izredno dobra poteza, da smo se združili tudi z listo Franca Kanglerja, dobili to širino povezovanja in verjamem, da bomo rezultat, tako ste vi sami rekli, izboljšali. In ni skrivnost, da si želimo tudi v našem mestu nekaj spremeniti in izglasovati novega župana. Torej, že novačite imena, ali kako bi rekla? Pa ne, jaz pravim, da trenutno, ko naša stranka dobro stoji, ni treba tako hudo novačiti. Sami pridajo. Sami ljudje malo ponujajo. Je pa res, da mislim, da smo se od preteklih porazov nekaj naučili in zdaj moramo tudi mi izbrati pametno strategijo in pametno vsebino, katero bomo lepo zapeljali te tudi lokalne volitve. Zdaj jaz upam, da bomo imeli toliko svetnikov, mislim, da je to skoraj malo večji problem zadržati teh 11–10 svetniških mandatov, ampak tudi tu si želimo, da bi ostali nekje približno v enakem koeficientu kot danes. Kako pa se lahko lokalna politika boljše, mogoče niti ne tako v Mariboru, kot nasplošno gledamo, boljše povezuje, ker mnogo tudi manjših občin, tudi tu lokalnih, se nekako pritožuje, kako pravzaprav priti do Ljubljane. Kako to izboljšati, recimo, če bo vaša vlada na oblasti, ta posluh lokalnih politikov tudi v Ljubljani, ko že govorimo o decentralizaciji. Verjetno je tudi to ključno, da se sliši. Se ste omenili prej z mladimi, ja, boste veliko na periferiji in vse ostalo, pa vendar od besed k dejanjem. Ne, definitivno. Jaz mislim, da smo že pod prejšnjo vlado pokazali, kako se to dela. Naša vlada, če se spomnite, imela regijske obiske v vsaki regiji, kjer je povabila tudi župane in vse lokalne akterje in to je tisto. Vi morate vedeti, zakaj se delajo te regijski obiski. Zato, ker ko ti prideš v mesto Maribor, ko pride župan mesta, manjših občin, ko se vstane, pa bom zdaj dal banalen primer, župan občine Starše, pa rečete, gledajte, ta stvar se na vašem ministrstvu ni premaknila tako pa tako dolgo. In ko ti pred premijerom, tudi pred našim predsednikom to rečeš, tako predsednik kaže, zakaj se to ni premaknilo, tam ima tudi odgovornega ministra. In ga ti takoj soočiš s problemom tam. In verjemte mi, da ko ti izvajaš te akcije po terenu, verjemte mi, koliko stvari se premakne. Ker največkrat je tu problem birokracija. Ja. Se pravi, papirji ne grejo naprej, nekdo papir drži v predalu, zakaj se to ni dalo naprej. Ko pa ti z nekim, bom rekel temu, presingom, malo ljudi prisiliš, glej, zdaj pa te čakamo, takrat pa verjamte, da se bo to pospešilo za 1000-krat. In jaz mislim, da smo mi s prejšnjo vlado tudi med covidom pokazali, da se to da in jaz verjamem, če bomo zdaj imeli vlado, bomo še to večkrat pokazali. Je pa res, zdaj pa z druge plati, to je vladna stran, če imamo vlado, je pa res, da vsaka občina tudi izvoli, dobro, po našem sistemu ni nujno, da vsaka občina dobi poslanca, ampak po večini, po 90% je tak, ima tudi lokalnega poslanca. Morajo se vprašati, če je človek primeren, da jih predstavlja v Ljubljani. To včasih dostikrat pozabljamo. Mi po tem volilnem sistemu res večinsko volimo stranko. Ni pomembno toliko, kdo je naš kandidat na listi. Ampak vseeno, jaz pravim, dajte ljudje, ne dajte se odločiti po tistem, kjer bo vaše ideje prenesel v Ljubljano. Ker tudi, če vi imate nekoga, ki vaših idej ne bo poslušal oziroma jih ne bo znal prenesti, tako brez veze, kdo tam sedi. Polje sam sebi namenja. Polje točno tako. Imamo še pa tudi državne svetnike. Mislim, da te so še pa manj slišane včasih. Ampak tudi oni bi se mogli zavedati, da tudi oni so izvoljeni strani lokalne skupnosti. Sicer strani elektorov, ampak gledajte, tudi oni bi še bolj mogli predstavljati interese občine, ker jih v bistvu elektori strani občine izvolijo.
kje bi mogli v državni svet prenašati te ideje in probleme ali pa prenašati na ustrezno ministrstvo. Če smo že pri tem, kako ocenjujete delo mariborskih poslancev v tem mandatu? Jaz mislim, da se za kaj dosti se nimajo za pohvaliti. Tako sem že sam povedal, jaz njihovo delo ne bi ocenjeval. Bom pa rekel bizaren primer, kjer preberemo naslovnico Večera z enim od državnih sekretarov, pa ga ne imenoval, in se pohvali, da Mariboru pa ni niti enega evra uspel urediti za prenovo cest, pa Mariborčan je. Se pravi, čakajte, vi meni govorite, da vi ste Mariborčan in niste uspeli niti evra pripeljati v mesto za izgradnjo cest. To se morate vprašati, če ste primerni še za to funkcijo. Kje pa vidite trenutno politično stanje? Se sva že govorila, da se pravzaprav nekako samo čaka, kdaj bo prišel tisti trenutek, pa vendar. Tudi nove stranke se oblikujejo, vse se nakazuje na to, da tudi gospod Prebilič ima interes vstopiti v to vlogo kandidata na volitvah. Kaj nas čaka, kaj se razvija, kaj se kuha trenutno? Jaz mislim, da politično bo naslednje leto izredno zanimivo. Vidimo, da so na vstajanju nove stranke. Je pa res, jaz še poudarjam, nove stranke je izredno težko peljati. Vidimo danes pri Gibanju Svoboda. Praktično s tako večino, s takim res masovno večino v parlamentu, pa ne moreš niti do konca, mogoče bo speljali, ampak nakazuje se k temu niti do konca mandata ne bo speljali. In morate vedeti, da manjše stranke imajo s tem ogromne probleme, ker ni neke strukture vzpostavljene, ne veš, kateri ljudje. Vi morate vedeti, v take stranke mogoče ne grejo glih, pa noče biti nesram do dobenega, ne grejo glih najbolj lojalni ljudje, če smo iskreni, pač nekje niso uspeli, pa probajo iskati neko srečo drugje. Slovenija ima 2 milijona ljudi, če se aktivno, tako rečemo 100 tisoč ljudi, če se ukvarja, ali pa 50 tisoč ljudi, če se ukvarja aktivno s politiko. Zdaj pa vi od teh 50 tisoč, se to pogledate leve stranke, ko so zdaj toliko se ustanovile nova, če si ti pogledal malo imena, se niso preveč razlikovala, na koncu so že bili v eni, pa v drugi, pa v tretji, pač vedno so se pa selili v novo levo stranko. To je malo pri nas čudno, recimo, jaz sem celo včasih bolj pristaš teh demokratov pa republikancev, ker vemo, na eno stran se bolj osredotočiš, ali reš republikancem ali demokratom, potem pa se pokaže, če demokrati ne delajo dobro, so izvoljeni republikanci, če republikanci ne delajo dobro, jim ljudje ne dajo podpore, so na oblasti demokrati. Zdaj pa pri nas pa se to nekako zavije v celofan, zdaj bomo pa naredili novo stranko, novo ime, nova vizija, na koncu pa pogledaš, pa 80% liste že je bilo politično aktivni, neki drugi strani, ki je propadla. In to je pri nas izredno bizarna situacija. Kaj pa pomeni to za volilno bazo? Konec koncev pa ne ustanavljajo se stranke samo na levi, Tudi, kot smo prej že omenila, Logar, Irglova, Kaloh in mariborski, mislim, ljubljanski mestni svetnik je pred kratkim tudi izstopil iz SDS-a. Nekako volilno bazo ima SDS že vrsto let neko, recimo, klasično. Kaj lahko pomeni to razdeljevanje glasov? Saj ne vemo še, kakšen bo pravzaprav program gospoda Logarja in kam se bodo usmerili, ampak nakazuje na to, Ja, če bo vzel nam glasove, to še bomo videli. Jaz mislim, da ima SDS izredno trdno bazo. Zakaj morate vedeti, da ljudje se dosti krat povezujejo, ko so že tako dolgo v stranki. Ker če pogledate našo organizacijo, mi res nismo samo stranka. Mi organiziramo tudi letna srečanja v Bovcu, regijska srečanja, predstavitve knjig, naši poslanci so ogromno na terenu, okrogle mize. In vedete, če čas postaneš, ima to nek smisel, ko pogledaš. Manjša stranka z tega ne more privoščiti, zato ker prvo nima časa, drugo nima ljudi. Zdaj pa, da prideš v dvorano, pa predstavljaš 5 ljudem, je smešno. Vi veste, da smo mi organizirali letos v Mariboru vsaj 6 dogodkov z več kot 300 udeleženci. To so mase ljudi, to mi ne govorimo o 10, 20 ljudeh, to je po 300 ali več udeležencev pride na neko tako srečanje ali pa na neko predstavitev knjige. In to je tisto, kar nas dela močne. Tudi lojalnost. Tudi lojalnost tega, lojalnost volilnega telesa. Zdaj, gospod Logar, kako se je odločil, še enkrat jaz poudarjam, jaz mu želim ogromno sreče, da pa speljajo, ampak na koncu so ljudje tisti, ki bo pokazali, ali je bila to prava pot ali ne. Jaz sam menim, da ni bila prava pot, ker je zdaj čas združevanja sil, tako kot smo mi dokazali v Mariboru, da se da. Na koncu se je tudi to pokazalo v Celju z gospodom Šrotom. In jaz verjamem, da je združevanje tisto, ki je ključno. Zdaj neko spet drobljenje sil, pa na koncu tudi vprašanje, če bo prišli v parlament. Zdaj na zadnje jim je anketa pokazala 3,3%, to je izredno mal prag, da prideš sploh v parlament. Spomnite se
povezave, povežemo Slovenijo, ker so se združili ne vem koliko strank, mislim 5 ali 6 na koncu, ne, pa gospa Pivčeva na eni strani, ne, ki je tudi pobrala nek procent, ne, na koncu dobeno njih ni prišel v parlament, ne. In enako je tu vprašanje. Je po mojem mnenju Logar ogromno izgubil tega političnega kapitala, ki ga je imel po volitvah, v predsedniških volitvah. Tudi v Mariboru smo mi ogromno pomagali. Tudi sam sem ravno ga vozil po Mariboru, no, če tako lahko rečem, ne, od tiskarne Florjančič do mesta Maribor, ki smo potem do vodnega stolpa, kjer je bilo soočenje z gospod Natašo Musar. Ne. Ampak, glejte, to se precej je cincalo, ne, bi Mariborčani rekli, precej se je mencalo, cincalo, ne. Na koncu še zdaj dela kongres v Mariboru, ne. Ustanovni kongres v Mariboru. Že to se mi zdi malo nenavadno, ne, Ljubljančan je, ne, zdaj dela kongres stranke tukaj, ne, malo nenavadno. Išče glasove tu mogoče. Mogoče išče glasove, ne, mogoče hoče še tisti procent, da bo le se zagotovil vstop v parlament, ne. Ampak v mojem bo izredno težko, veste, ljudje, to je tudi športno vedno, ne, nekdo, ki igra za Ljubljano, pa bo prišel v Maribor, ne, nikoli ne bo dobro sprejet. Vse smo videli, kako je novi trener bil zdaj malce z negodovanjem sprejet. Sprejet, ne, pa nič ni tako slabega naredil, ne, ampak, veste, to je neka naša klima, ne, in Ljubljančani nikoli tu ne bodo, to je tako imamo Zagreb, Split, ne, in to je vedno tak, ne. Neka atmosfera, ne samo v športu. Neka atmosfera taka, ne, enako, če bo Mariborčan šel v Ljubljano, je nekaj takega, da pač, ne, malo mora biti neke tekme, ne, in tu je enako, ne, zato se mi zdi malo, mislim, da tu gospod Logar ni dobro ocenil situacijo, no, ampak mu želim sreče, ne, mislim, da je celo navijač Olimpije, ne, še to, ne, tako da mislim, da je še celo na par tekma bil, če se pohecam, ne, mi smo pa gospoda Hojsa pripeljali v Maribor, ne. Hvala, sledi še en premor, gledalke in gledalci, ostanite v najini družbi. Gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni nazaj v jesenskem pogovoru. V moji družbi še vedno ostaja Luka Simonič. Luka, kako boste to spremenili? Veliko sva se že pogovarjala o mladih in tudi o udeležbi na volitvah, ki v Sloveniji sicer odvisno tudi za katere volitve gre, ne, ali pa referendumska vprašanja. Ampak še vedno nismo pa v vrhu recimo da v Evropi. Kako to spremeniti in kako tudi prepričati mlade? Saj mogoče ni tako zelo slaba udeležba, ampak lahko bi pa bila boljša, ne? Ja, to je dobro vprašanje, ne. Mislim, da je mlade izredno težko sploh za karkoli včasih prepričati, ne. Tudi vemo, da imajo tudi mladinska društva dostikrat probleme za to udeležbo in participacijo mladih, ne glede v katerem, dobro do športa še mislim, da mladi so toliko. To še, ja. To še, ne, že kakšna gasilska društva, ki so zdaj bile ogromno polna, ne, pa že imajo problem, ne. In ravno s to participacijo je problem, ne. Kako pa to zagotoviti, ne, je pa vprašanje, ne. Jaz pravim, na koncu Trumpa z nekim medijskim šovom to očitno v Ameriki uspeva, ne. Bo pa zanimivo, kak je bo tam tudi procent, se pravičujem, na teh volitvah in jaz mislim, da je šov ravno tisti, ki mlade najbolj pritegne, ne, ker pač mladi smo v tem internetnem svetu in to gledamo, ne. Tudi mi, recimo Slovenska demokratska stranka, ogromno dela na socialnih omrežjih, ne. Tudi mislim, da Zala Tomažič je bila izvoljena zaradi socialnih omrežij, tudi predsednik SDS-a v Mariboru, gospod Kangler, ima izredno močno socialno mrežo, ki to lahko pelje in te mlade volivce tudi tam nagovarja, ne. In ravno to, mislim, več teh socialnih vsebin, ne, na socialnih omrežjih, ne, bo prineslo do tistega mogoče preboja, da se bodo mladi večinsko odločili, da gredo na volitve. Pa ne samo Twitter, tudi TikTok pa Instagram ali kako? Definitivno, pa Facebook, ne, mislim, da vse platforme, kjer so možne, ne. Tudi če še bo kaj novega prišlo, se moramo prilagoditi, pa tam nadaljevati našo kampanjo, ne. Povsod, vsako socialno omrežje je tisto, ne. Kjer je nekaj mladih, se najde fajn to socialno mrežje nagovoriti, predstaviti vizijo, predstaviti ideje in si ustvariti nek svoj krog sledilcev in podpornikov, ne. In tudi vsebino predstaviti, ne, ker ne moremo mimo tega, da včasih se je predsedniku stranke očitala neka neprimerna komunikacija na Twitterju, ne. Kako gledate na to tudi vi mlajši člani mogoče? Ja, gledajte, kako vsak sam komentira, to je njegova stvar, je pa res, da jo, tako ste sami rekli, naš predsednik je direktni, ne. In eni pa se to zavijajo v celofan, ne. Zdaj pa, kaj ima kdo rajši, ne. Ali imaš ti rajši, da ti nekdo stvar zavija, pa ti jo, bom rekel, ponaša ujčka, ne, pa to ni tako, pa to naš predsednik pa direktno pove, kje je point, kje je cilj, ne. Jaz pa včasih rajši, da ti nekdo pove, glej, tak pa tak,
ali pa nikak, ne, domače povedano, ne. Zdaj pa nekdo pa lahko reče, ja, pa gledajte, pa sej bomo, pa to je tak, pa se veste, pa to ne morete tak, pa na koncu samo besedoreči, na koncu enak je point, ne. Enako je hotel povedati, samo eno je, da ti nekdo pove direktno, eno pa, da ti nekdo 10 minut razlaga, pa mu na koncu pri enakem rezultatu, ne. Tako da jaz imam reči odprto, direktno komunikacijo, da nekdo vem, ki ga volim, kaj razmišlja, ne. In to je prav, ne. Zdaj pa to leporečenje pa pri nas že, tako ste sami rekli, politični odgovori so pa pri nas že stalnice, ne, in to zavijanje, vse v celofan, pa vse super, pa vse prav, gled, dajmo si naliti čistega vina, povejte, kak je, ne. Torej, tudi vi obljubljate nekako to, ko vas bomo mogoče na kakšnih soočenjih pred volitvami, da boste vsebinski in konkretni in direktni. Ja, pa jaz mislim, da že zdaj sem to koliko toliko prakticiral, no, da smo tudi znali hitro povedati, ali se zakaj bomo odločili, ali zakaj ne. Je pa res, da recimo pri odločitvah glasovanj, ne, ko imate dosti krat vprašanje, to bo še tudi na sami seji preigravanja, ne. Mogoče je en dan tak, na drugi dan pridejo druge okoliščine, pa je takšno, ne. Ker se pač okoliščine spreminjajo, pa tudi ne veš, kaj na kaj vpliva, ne. Pa mogoče še vidiš stvari z drugega zornega kota, da so neka glasovanja, sploh na mestnem svetu, parlamentu, ne toliko tam, mislim, da se že naprej neke stvari vejo, v mestnem svetu je pri nas zdaj bolj burno, ko ni neke vzpostavljene koalicije, ne. Zdaj, če bi imel gospod Arsenović vzpostavljeno koalicijo, se mi tudi tega ne bi spraševali, ne, ker bi točno vedeli, ne. On pač pelje neko vizijo in zgodbo in bi to bila pač mašinerija, ki bi izglasovala vse stvari, ne. Ja, pravzaprav, kako poteka sodelovanje v mestnem svetu, ko ste že omenili? Svetniki se gotovo sestanete, oziroma se sestanejo, sami niste med njimi, pa vendar vsebinsko ste gotovo vpeti, ne? In potem odločitev pade na podlagi skupne odločitve, pravzaprav, a morajo vsi isto glasovati, no? Da sem direktno z vprašanjem. Ne. Ja, ne, vse prav, da ste. Ne, mi imamo pač čisto tako, imamo glasovanja, kjer znajo biti napeta na glas, tam se pač reče, dajmo sestaviti konsens, pa se odločimo, da vsi skupaj to podpremo, so pa glasovanja, kjer vsak glasuje, kak si želi, ne. In to je pač enako pri tem glasovanju, ne. Na koncu vseeno si ti izvoljen strani stranke, ne, in če večina ljudi v stranki pove, ima neko vizijo, neko mnenje, pač držiš to linijo, ne, se včasih reče, ne, in pri nekih glasovanjih pač moraš držati linijo in da ta glasovanja ne gredo ali gredo skozi, ne. Kako se vam zdi lokalna politika oziroma vodstvo občine usmerjeno? Konec koncev župan je kandidiral še preteklo z podporo SMC na nek način, danes se kot da se tvori koalicija z Gibanjem Svobodo. Kaj pravzaprav so tiste torej vrednote? Gremo na levo ali gremo na desno v Mariboru? Ja, jaz mislim, da na desno nikoli ni šel, ne. Jaz mislim, da takrat, ko je SMC sestavljala tudi za našo vlado, ne, mislim, da se on takrat kar fejst umaknil od SMC-a, ne. Vsaj je nekako takrat, ko so bili na vladi, pa ko so bili največja stranka, se jim je pridružil, verjetno, ker je hotel imeti tudi to infrastrukturo, ne, politične stranke, ne. Potem, ko se je SMC pridružila naši vladi, se mi zdi, da se je kar fejst umaknil, ne. Zdaj ima neko tiho podporo tudi Gibanja Svobode, kako je to dogovarjanje, malo smešno, ker tudi sami vidimo, da so dostikrat v sporu, ne, tako da to neko sodelovanje ni ravno tvorno. Pride do sodelovanja, potem pa hitro pride do razprtije. Točno to, ne. Že vi ste poročali, da bomo imeli podžupana, zdaj ga nimamo, zdaj ga spet imamo, zdaj ga spet nimamo, ne. To je, tolikokrat smo že to poročali, da na koncu ne vem, če bo prišlo do podžupana iz strani Gibanja Svobode, ampak je malo komično, ne. Mislim, da smo to že 6-krat obdelali, ja, zdaj pa bo podžupan, a ne, pa še vseeno ni, ne. Tako da mislim, da je to vodstvo bo levo usmerjeno, ne. Jaz pa mislim, da župan se ne zavija enega problema, ki ga sam po mojem mnenju ima, in to je, da on ni prvi menedžer mesta, ampak je prvi politik mesta. To sta dve bistveni razliki. Ker politik mora delati za širšo bazo ljudi, za tudi tiste, ki ga niso izvolili, mora znati sprejeti kompromise, mora ljudem pomagati. Na koncu se sami spomnite, če smo že bila pri livarni, ko se je livarna zapirala, evo, završite pa parking tam plačevali. Pa se to potem ni zgodilo, sreči, ne? Pa se to sreči ni zgodilo, ker smo mi na mestu, ravno naša stranka je to predlagala, da se to omakne, ne, ker smo tudi tam sami bili. Ampak ne, kak je to socialni čut, ne? Na koncu ti moraš imeti neko širino kot župan, ne? In moraš prepoznati tudi neke skupine ljudi, ne gre se zato za vsak evro, ne? In on pa pač mesto razume kot menedžer in pač to mesto tudi vodi tak, ne? Strogo in zato tudi prihaja do teh konfliktov, ne. Torej, mislite, da mogoče mali človek trenutno ni slišan v Mariboru ali pa delavski? Ja, jaz mislim, da delavski človek nasplošno je dosti manj slišan, čeprav so leve stranke bile znane potem, da zagovarjajo delavcev, pa k temu
enostavno mislim, da že ene 3-4 vlade ni tako. Ne. Jaz mislim, da ravno Slovenska demokratska stranka tista, ki najbolj ščiti pravice delavcev in najbolj povečuje te neto plače, kar so na koncu najbolj važne. In to lahko obljubite, da bo tudi v prihodnje tako? Definitivno. Gospod Simonič, najlepša hvala, da ste bili danes v moji družbi. Srečno. Gledalke in gledalci, vam pa hvala za ogled. Ostanite na BKTV še naprej.